Pozdravljeni, danes sem za vas zopet pripravila napoved za vsa astrološka znamenja po vedski astrologiji Jyotish. Tokrat bo ta napoved, oziroma je ta napoved narejena za premik Rahuja in Ketuja. In to iz znamenja Ovna in Tehtnice v znamenja Ribi in Devico. Torej, to bo izjemno zanimiv tranzit in zelo velik preskok energij. Tako da je to zelo v bistvu pomembna napoved. Ampak najprej povem, da upoštevam sideralni in netropski zodijak, pomeni, da upoštevam realno sliko neba, ker sem vedska astrologinja. Torej, to je zelo pomembna informacija, ker ne morete mojih napovedi spremljati glede na zahodno astrologijo, ampak glede na vedsko astrologijo. Zdaj, napoved za vsa astrološka znamenja je narejena glede na vaš ascendent, na luno in lahko pogledate tudi napoved za sonce. Zdaj, če pa ne veste, v katerem znamenju imate ascendent, luno in sonce po vedski astrologiji, lahko pa to izveste tako, da greste na spodnji link, prilepila ga bom v opis. Ta link kliknete, pelje vas na spletno stran, tam lahko izpolnite tabelico z vašimi rojstnimi podatki in na ta način pridobite te informacije. Torej, da izveste, v katerem znamenju imate ascendent, luno in sonce, torej po vedski astrologiji. Tako seveda boste tudi lahko spremljali vse moje napovedi, moje mesečne napovedi, napovedi za velike premike planetov in seveda tudi vse druge napovedi, ki so narejene po vedski astrologiji. Drugače pa pozdravljeni, sem Uršula, sem vedska astrologinja, sem tudi tarot svetovalka, s tem se ukvarjam že zelo dolgo, torej skoraj 30 let. Torej sem tudi intuitivni coach oziroma imam tudi svoje mentorske programe, drugače pa tudi vse to, kar znam in poznam, tudi učim. Pozdravljeni na mojem kanalu Orakelj luči, Oracle of Light, Uršula Zakrajšek. Lepo vas vabim, da se na moj kanal naročite, je popolnoma brezplačno, da ga všečkate, da bodo to videli tudi drugi ljudje oziroma da bo seveda več ljudi lahko videlo moje napovedi in vabim vas seveda, da še naprej spremljate vse moje napovedi, ki so narejene tako po Jyotishu in seveda tudi tarotu. Zdaj, naj še enkrat povem, to sem že povedala v mojem prejšnjem videu, ki sem ga naredila za napoved, torej ko sem naredila napoved za oktober, november in december, ampak naj zdaj to še enkrat ponovim, torej uvedla sem nekaj novosti na mojem YouTube kanalu, zdaj tukaj bojo seveda za vse še vedno dostopne vse moje splošne napovedi, medtem ko napovedi za vsako znamenje posebej pa bojo seveda dostopne samo tistim, ki se boste vpisali na moje e-novičke in seveda vsem tistim, ki ste že vpisani na e-novičke. Lahko se vpišete prek moje spletne strani Oracle of Light, ORG, torej imate tam obrazec in se seveda lahko vpišete. Vpišete se pa seveda lahko tudi tako, da greste tukaj ste spodaj v opis, kjer bom tudi seveda prilepila link do moje spletne strani Oracle of Light, ORG, kliknete na to in seveda prijete na mojo spletno stran in se tam imate obrazec in se vpišete. Torej, po vpisu na moje e-novičke boste prejeli posneto napoved za vsako znamenje posebej, torej zdaj za premik Rahuja in Ketuja, pridobili boste pa tako tudi napoved za prestop Saturna, ki je še vedno aktualna. Zdaj, tisti, ki se boste zdaj že vpisali na moje e-novičke, boste decembra prejeli tudi veliko napoved za vsa znamenja za leto 2024. Torej, seveda splošna napoved bo dostopna vsem, napoved za znamenja bo pa seveda dostopna samo tistim, ki ste prijavljeni na moje e-novičke. Torej, napoved za vsa znamenja za oktober, november in december pa je zdaj dostopna vsem. Zdaj, seveda lahko tudi prostovoljno darujete za mojo stran, zato da bo imela možnost objavljati še naprej. Spodaj bom prilepila link za podatke za nakazilo in lahko darujete. No, zdaj pa kar začnimo z našo napovedjo. Torej, kot sem rekla, že prej bom v tem videu predstavila premik Rahuja in Ketuja iz znamenja Ovna in Tehtnice v znamenje Ribi in Device. Torej, to bo zelo pomemben premik, ker se bojo energije seveda zelo spremenile in to se vam bo seveda poznalo v vašem življenju, ampak vsakemu na drugačen način.
To bomo pa seveda bolj konkretno v napovedih za vsako znamenje posebej. Ampak naj najprej malo razjasnim, kaj sploh sta Rahu in Ketu. Zdaj, Rahu in Ketu sta karmična vozla, oziroma bolj konkretno sta matematični točki, oziroma sta senčna planeta. Zdaj, pripadata skupini tudi drugih senčnih planetov, drugače jih je v vedski astrologiji kar 11. In v bistvu sta Rahu in Ketu nevidna, je pa res, da ustvarjata mrke, ker senčita Luno in Sonce, ampak tudi, ko se nahajata skupaj z Luno in Soncem, sta takrat vidni le njuni senci. Ampak čeprav sta nevidna, sta izjemno močna pokazatelja naše karme, to je naših preteklih življenj in pa seveda tudi našega duhovnega napredka. Zdaj, Rahu je torej senčni karmični planet, tako kot Ketu, predstavlja preobrazbe, strast, spremenljivo, zmedenost, lahko nemir, nepričakovane dogodke, tudi širjenje, predstavlja tudi gibljivost in hitro razumevanje in pa kar močno inteligenco, če je pod dobrimi vplivi. Če je pa seveda pod slabimi, pa predstavlja kar take težke stvari, torej nemir, razpadanje, torej težke situacije v življenju in podobno. Zdaj Ketu, ki je pa južni lunin vozel, torej Rahu je severni lunin vozel, Ketu je pa južni lunin vozel, je seveda prav tako karmični planet in senčni planet je pa načelo prekinitev, torej Ketu odreže. Če moramo pri Rahuju, tam, ker imamo Rahuja, moramo na tistih področjih delati, pri Ketuju pa se od tega umikamo, torej tam, kjer imate pa Ketuja, v tistih hiši, kjer ga imate, se pa od tistih stvari umikate, torej tiste stvari, ki so značilne za tisto hišo, kjer je Ketu, od tega se umikate in Ketu tudi odreže. Torej, je torej načelo prekinitev, tudi skrivnosti, nenadnosti, če je pa dobro postavljen, pa je tudi predstavlja dobre matematične sposobnosti, logičnost, prodornost in pa seveda Ketu predstavlja razsvetljenje. Torej, razsvetljenje in močne uvide nam daje. Torej, ljudje, ki imajo Ketuje postavljene v določenih hišah, imajo lahko izjemne sposobnosti za uvide. Torej lahko vidijo mrtve, torej čutijo stvari, slišijo onkraj in podobno. Torej zdaj, drugače Rahu predstavlja karmični vpliv in pač na in občutke, ki ga moramo delati v tem življenju po ženski liniji, torej ženski liniji, torej vse nazaj, medtem ko Ketu pa predstavlja karmo, ki se že zaključuje in je pa v bistvu vpliva na naš ego in osebnost, je pa karmični vpliv po moški liniji. Zdaj bi šla pa kar konkretno na to, kaj se dogaja zdaj. Mogoče bi sem še povedala, da Rahu in Ketu sta bila po legendi včasih združena, torej Ketu predstavlja glavo, Rahu predstavlja glavo, Ketu predstavlja rep, torej bila sta v obliki zmaja, ki sta bila potem presekana, tako da še vedno je Rahu glava, Ketu je rep, ampak vse skozi celovita. Zato sta tudi vedno v karti, si stojita vedno nasproti drugega, torej, ker sta bila včasih skupaj, potem so jo presekali in še vedno lovita drugega, to je pač po legendi. Zdaj pa, če gremo konkretno na to, kaj se dogaja zdaj, torej Rahu se trenutno nahaja poleg Jupitra in Urana, ki sta oba še vedno retrogradna, Ketu pa se nahaja sam in to v tehnici. Torej Rahu se pa nahaja v Ovnu. Jupiter bo drugače retrograden do 31.12.2023. Uran bo pa še kar nekaj časa retrograden, torej in seveda te energije Jupitra in Urana seveda vplivajo na Rahuja. In vsi se seveda nahajajo v Ovnu, Ketu pa, kot sem rekla, v tehnici. Zdaj, Rahu se drugače že od 30. oktobra nahaja tudi v Gandanti, to je glede na ozvezdje. Drugače pa Rahu v Gandanti že kar nekaj časa, to je že od 14. septembra, to je pa gledano na stopinje znamenja, v katerem je. Torej v Ovnu, Torej, kar pomeni, da se nahaja znotraj zadnje stopinje Ovna. O tem sem že zelo veliko govorila. Če vas to posebej zanima, si greste lahko pogledati napoved za oktober, november in december, kjer sem tudi tam to podrobno predstavila. No, drugače bo 28.11., torej 2023, se bo pa zdaj zgodil ta veliki premik, ko bo seveda Rahu prišel iz Ovna v Ribi, medtem ko Ketu bo prišel iz
tehtnice v Devico. In ker bo Rahu seveda prišel iz Ovna, ki je ognjeno znamenje, in bo prišel v Ribe, ki sta vodno znamenje, bo seveda še vedno v Gandanti, a na nekaj časa. Poleg tega se bo Rahu premaknil iz ozvezdja Švini v ozvezdje Revati, Ketu pa se bo premaknil v Devico, bo pa vse skozi v ozvezdju Čitra. Rahu bo potem še v Gandanti vse do 13. decembra, seveda glede na znamenje, ker se bo nahajal na zadnjih stopinjah Rib, glede na ozvezdje pa bo v Gandanti vse do začetka leta 2024. Torej, še zelo dolgo bomo imeli take kar težke občutke, ker tukaj torej Gandanta torej, zelo spodbuja to, da karma priplava na površje. Zdaj, Rahu in Ketu se vedno obračata nazaj, torej oba sta retrogradna in zato je seveda njuno delovanje zelo karmično. In z vstopom v Ribe in Devico se torej začenja nov ciklus, ki ga bosta prehodila naslednjih 18 let. In ravno zato je to seveda zelo pomemben premik, ko se bojo energije res spremenile. Seveda je pa to tudi zelo zanimiv prehod, ker je pač Rahu v Gandanti. In s tem pojavom smo imeli tudi močno deževje, to je sicer prinesla tudi Venera, ki je bila v začetku oktobra, tudi v Gandanti, ker je pristopila iz Raka, torej iz vodnega znamenja v Leva, ki je ognjeno znamenje, pa tudi Neptun v Ribah prispeva k temu, da je tako veliko vode, zato imamo tudi deževno jesen, jo bomo še imeli, kot sem to torej že napovedovala, že od aprila, da bomo imeli poplave, da bomo imeli dež, kar se je tudi dejansko zgodilo in tudi to sem tudi napovedala torej za napoved oktober, november, december. Poleg tega sem opozorila tudi na plazove, ki so še vedno nevarni, saj je Pluton v Kozorogu, ki je gibljiva zemlja. Torej, o Gandanti sem že zelo veliko govorila, to je seveda astrološki pojav, ko planet prehaja iz vodnega v ognjeno znamenje ali obratno, kot je to zdaj v primeru Rahuja, in ta imenovana Gandanta, torej v prevodu pomeni utapljanje. In to gre za čas od zadnje stopinje vodnega znamenja do prve stopinje ognjenega. In to je zelo nestabilen čas. Mnogi imajo občutek, da se utapljajo, kot da lovijo sapo. Zdaj, posebej je to naglašeno, če ste v Rahu Ketu obdobju, in predvsem so na udaru znamenja Ovni, Tehtnice, Device in znamenje Ribi, še posebej, če se nahajate torej v Rahu obdobje ali pa v Ketu obdobje, posebej v Rahu obdobje. Torej, Rahu je seveda planet karme in preteklih življenj, torej predstavlja preteklo karmo, naša prejšnja življenje in seveda je zato to obdobje zaznamovano z močnim karmičnim čiščenjem. In tako se nam v tem obdobju lahko nekaj odpira ali pa zapira, ker seveda karma preteklosti oziroma prejšnjih življenj je zdaj izjemno močna. Zdaj, kaj je karma? Karma je v bistvu odsev našega preteklega delovanja, akcije, ki se seveda pokaže v sedanjosti in prihodnosti. Drugače imamo več vrst karme, ampak tukaj zdaj o tem ne bi govorila. Bi se bolj osredotočila na Rahuja in Ketuja, mogoče bom posnela en video v zvezi s tem, torej kaj karma v bistvu je in kakšno karmo imamo, o tem bom kdaj drugič. Torej, gre za to, da ko nekaj narediš, to vedno dobiš nazaj. Ne vem, mogoče poznate rek, vse se obrača, vse se plača. To je pač v bistvu to, ne? In je pa to seveda zelo dober čas, da mi nekaj dokončno zaključimo, da nekaj izpustimo, dokončamo. Zdaj, lahko smo v tem času tudi mogoče malo bolj objektivni, je pa res, da marsikdo v tem procesu spuščanja, dokončanja bi to lahko občutil, kot da mu zmanjkuje tal pod nogami, ker seveda so močno narušeni tudi naši občutki varnosti. Drugače pa to dober čas za tiste, ki se ukvarjajo s kakšnimi okultnimi zadevami, z duhovnostjo, ker je to čas močnih uvidov, torej tako nasplošno in pa seveda tudi za ljudi, ki se s tem ukvarjajo. Vrata v druge dimenzije so v tem času namreč bolj odprta. Zdaj, svetujem vam v tem obdobju previdnost glede odločanja in to vse do konca Gandante, torej vsaj do prve polovice decembra, če ne do konca leta. In pazite, da vas ne odnese v kakšne čustvene vrtince, predvsem se tukaj zanesite nase, na svojo intuicijo, to, kar vam vaša notranjost govori, ampak se ne odločajte vseeno ne prehitro, preimpulzivno. Ker ta čas, ko bo zdaj Rahu stopil v Ribe, bo malo težji od tega prej, ko je bil v Ovnu, to bo malo težji čas, vas lahko potegne res v močno karmično čiščenje in seveda lahko v tem obdobju sprejmete kakšno
prehitro odločitev, jaz bi vam svetovala, da počakate do začetka leta, oziroma po 2. januarju, ko se konča retrogradni Merkur, torej to bom tudi naredila napoved za leto 2024, pa si lahko tam pogledate, bom tudi posebej povedala, torej kdaj je čas za nove začetke, kdaj je dobro, da se dokončno odločite in podobno. Torej bom vse tam povedala, pa si lahko tam potem tudi pogledate. Ampak dajte res razmisliti, preden se karkoli odločate. Torej pač za pomembnejše odločitve pazite, torej počakajte, da mine Rahujeva Gandanta in se potem odločite. Zdaj pa kaj bo pa torej konkretno prinesel ta vstop Rahuja v Ribe in Ketuja v Devico? Spremembe boste čutili seveda tisti, ki imate po obdobjih aktivirana karmična vozla, Rahuja in Ketuja in pa znamenja, ki sem jih že zgoraj povedala. To so ovni, tehnice, device in znamenje Ribi, pa tudi nekatere druge, ampak to zdaj tudi ne bi. Torej boste v teh napovedih individualnih videli, kaj se bo dogajalo vsakemu od znamenj. Torej Rahu se bo drugače nahajal v Ribah, Ketu pa v Devici vse od 28. novembra 2023 pa vse do 29. maja 2025. Zdaj, sam vstop Rahuja v Ribe je čas zaključevanja, ocenjevanja, tudi revizije, ker Riba je v osnovi, torej v zodiaku zadnja astrološka hiša in predstavlja prehod onkraj, predstavlja pa tudi nek zaključek nečesa in lahko bi v bistvu v tem obdobju, torej če ne boste zdaj, pa potem dokončno neke stvari zaključili. Seveda je povezana tudi z dvigom zavesti, predstavlja drugače tudi tujino, samoto, zaprte ustanove, tudi predstavlja stroške, in še marsikaj. Torej, Rahu sam je drugače rad v tem znamenju, ima močno podporo Ketuja, ki se bo nahajal v Devici in bo tudi tam precej učinkovit. Seveda pa karma se bo pa seveda odplačevala močno, torej v pozitivno ali pa negativno, kar je pa seveda spet odvisno od vaše karte, torej kje imate postavljenega Rahuja, kje imate postavljenega Ketuja, v katerem obdobju ste. Zdaj, Ribi so vodno znamenje, Rahu ima rad ribe, ker jih lovi, to je pač simbolično, je to lov na Ketuja, ki je zmajev rep, kot sem že zgoraj povedala, Rahu je pa seveda glava, in on pač lovi, kot sem rekla, torej Rahu in Ketu sta bila prej združena v podobi zmaja, zdaj sta pač presekana na pol in se seveda lovita in Rahu je glava, torej on lovi rep, Zdaj bo pa tukaj tudi negativni aspekt Rahuja v Ribah, spremembe bojo se precej dogajale na področju voda, zagotovo bojo neke spremembe vidne v morju, verjetno tudi ne bodo najboljše, torej vedno se moramo truditi, da je to razmerje med oceanom in kopnom uravnovešeno, ampak to bo verjetno zdaj v tem času malo porušeno. Poleg tega se bo veliko sprememb zgodilo na področju tehnologije in tudi dela, kjer bo viden napredek, ampak s časoma bojo na površje priplavale tudi težave. Zdaj, ta tehnološki razvoj se vidi že nekaj časa, ker je seveda tudi Uran v ovnu in ta prinaša nek nov tehnološki napredek, neke nove inovacije in ker je bil Rahu poleg, je seveda to prineslo veliko stvari, torej tudi naprimer, zdaj smo soočeni z umetno inteligenco. Je pa res, da bo verjetno zdaj v tem, torej ko se bosta Rahu in Ketu premaknila, torej Rahu v Ribi, Ketu v Devico, bomo soočeni s tem, da bojo želeli to umetno inteligenco vgraditi v delovne procese, kar pa mogoče ne bo točno tako šlo, kakor si nekateri predstavljajo. Torej ne bo šlo tako zlahka, ker je seveda Ketu v Devici, Devica je pa praktično znamenje, to je v osnovi 6. hiša dela in seveda Ketu določene stvari, torej njegova energija bo tako vplivala na delovne procese, da se nekaterih stvari ne bo mogla vpeljati, a se bojo pa težje vpeljevali. Torej ne bo tako enostavno, kot je mogoče izgledalo na začetku. Potem velike spremembe se bojo seveda zgodile tudi v zaprtih ustanovah, ker seveda Rahu bo v Ribah, to predstavlja zaprte ustanove, to so lahko šole, bolnice, zapori, verjetno bojo želeli uvesti neke spremembe, novosti, ki pa bojo na nekaterih področjih težko uresničljive, mogoče bojo skregane s prakso. Na papirju bo izgledalo lepo,
v praksi pa ne bo uresničljivo ali pa zelo, zelo težko, torej pojavljajo se bo zagotovo neke ovire. Potem bo viden napredek tudi v farmaciji, nova zdravila, lahko novi načini zdravljenja s ketojem v devici, lahko se bojo pojavila tudi neka alternativna zdravljenja, ampak tudi tukaj bi lahko bile neke zablode, torej nepraktičnost. Rahu v ribah lahko drugače prinese veliko magičnih in mističnih iluzij, zato ker tam, kjer je rahu, so tudi iluzije in zato moramo biti, torej seveda v tem času pazljivi na področju, kjer se ta tranzit dotika nas, ker bi lahko živeli tudi v nekih iluzijah, pa mogoče stvari se ne bojo sprovedle tako, kot bi mi želeli. Bo pa seveda to dobro za ljudi, ki služijo z domišljijo, s kreativnostjo, ti bi lahko pa veliko zaslužili v tem času. Torej, tisti ljudje, ki se ukvarjajo s fantazijo, naprimer filmska industrija, umetnost, moda, poleg tega je tudi Neptun v ribah, Neptun pa tudi predstavlja iluzijo, tako da ti ljudje bi pa lahko zelo veliko zaslužili. Drugače, kot sem rekla, že prej 12. hiša je povezana tudi z videnji, z veliko psihično energijo. To se pa tudi seveda precej dobro transformira v filmski svet fantazij in iluzij, kot sem rekla, bi lahko torej film, televizija, torej kakšne serije, oddaje, lahko bi ljudje, tisti, ki se s tem ukvarjajo, zelo veliko zaslužili. Naprimer, če pogledamo, te iluzije so doživele tudi nekatere filmske zvezde, naprimer, ki imajo to os, torej rahu v ribah oziroma v 12. ketu v 6. oziroma v devici, to je naprimer Marilyn Monroe, ona je taka tipična predstavnica, torej ona je bila tudi precej zasvojena in pa seveda je živela, bom rekla, v nekih iluzijah, v omami, Potem je tudi Cher, Harrison Ford, Josephine Baker, Dustin Hoffman, to so naprimer primeri teh ljudi, eni so to energijo dobro izkoristili, eni pa ne. Zdaj, Ketu, ker je pač seveda v 6. hiši tekmovanja, jih je potisnil do uspeha, torej ne glede na ovire, prepreke, ki so se pojavile na poti, ampak seveda, kot sem že prej rekla, nekateri so se zgubili, naprimer Marilyn Monroe je dober primer za to. Ker vemo, da mnogo igralcev v filmskem svetu torej ne dobijo vse na pladnju, se morajo kar boriti za to, kar dobijo in seveda ta močni Ketu v 6. jim daje to moč, da obvladajo torej težave, ovire, torej da premagujejo torej ovire. Torej, kot sem že prej povedala, bojo v ospredju tudi ljudje, ki se ukvarjajo z duhovnostjo, torej 12. hiša je tudi hiša dviga zavesti, to so lahko astrologi, ljudje, ki se ukvarjajo z okultnim, bojo tudi napredovali, torej za njih bo to dober tranzit, njihov napredek bo viden in pa tudi za ljudi, ki se naprimer ukvarjajo s kakšnim raziskovanjem pa inovacijami. Drugače pa vsem svetujem, da pazite, naprimer, če boste želeli na neko novo izobraževanje, predvsem v duhovni smeri, torej vam svetujem, da pazite, kje se učite, kje se izobražujete, da pazite pri najrazličnejših gurujih, sektah, ker bi nekateri lahko v tem času širili laži, prevare, torej bi vas lahko vpletli v neko svojo iluzijo, zato morate biti tukaj zelo previdni. In to bo precej na preizkušnji, torej ljudje bojo v dvomih, tudi bi lahko dvomili v duhovno. Torej vsi bomo v času tega tranzita na neki preizkušnji in zato vam tukaj svetujem, da se zanesete na svojo intuicijo. Torej, če nekaj čutite, da nekaj ni v redu, pa čeprav na zunaj izgleda lepo, pojdite stran od tega. Torej, jaz se že zelo dolgo ukvarjam s tem in vam lahko povem, da intuicija je nezmotljiva. Torej, vedno imamo nek notranji kompas, ki nam pove, kaj je za nas dobro, pa kaj ne. Torej, zanesite se na to. Torej, zelo dobro bo drugače, če se bomo usmerili v duhovno življenje. Tistim, ki iščejo višje stopnje zavesti, lahko torej rahu tukaj prinese velike dosežke, ker se bo pa seveda poznalo potem tudi v materialnem, torej tudi v praktičnem življenju. In to je tudi zelo pomembno, torej, da greste učiteljem, ki vas učijo, da se morajo torej, neke spremembe pokazati v resničnem življenju. Torej, ne da se učite neke stvari, ki niso prizemljene, ampak da ko se razvijate, ko stopate na višjo stopnjo zavesti, se vam mora to tudi poznati v resničnem življenju, kar pomeni, da se vam morajo odnosi izboljšati, da morate kakšne blokade, torej se vam odstranijo ovire. Na tak način boste videli, če je neko učenje, torej nekoga, pravilno. Če se vam pa nič ne pozna v resničnem življenju, da imate še vedno probleme, težke odnose, potem pa pomeni, da to ne deluje.
Torej, to vam je lahko nek pokazatelj, ali je nekdo pravi učitelj ali ne. Potem imeli boste tudi željo za karmične rešitve, izstop iz ciklusa življenje, smrt, torej veliko se bomo ukvarjali s tem, lahko bi šli na kakšne delavnice, to bi bilo tudi zelo koristno, pa seveda v smislu razsvetljenja, torej to bo zelo aktualna tema v tem času. Torej, ta pozicija Rahuje lahko prinese tudi nenadne spremembe, transformacije, seveda na področjih, kjer ta Rahu pri vas stoji. In seveda, torej, ko bo ta sprememba, transformacija prišla, potem boste seveda se na tistem področju, kjer Rahu stoji, tudi začeli zavedati vaše duhovne poti, katero morate slediti. Ker bo potreba, da bi raziskovali nepoznana področja in seveda dosegli nirvana, bo v tem času zelo, zelo močna. Svetuje se vam, da darujete za oceane, za guruje, torej da se duhovno izobražujete, da tudi za to darujete, da ste dobrodelni in boste v redu. Drugače bo pa tudi naglašeno večje zapravljanje, to bo sicer dobro za gospodarstvo in ekonomijo, ampak seveda to vam lahko prinese neko trenutno vznemirjenje, zato pazite na tem področju, da ne boste preveč trošili, ker Rahu v ribah, torej Rahu v 12 lahko povzroči, da trošimo preveč, torej in da porabimo več, kot smo zaslužili. Torej pazite, da ne boste trošili več, kot boste zaslužili. Torej tukaj se vam svetuje velika pazljivost. Drugače se vam bodo pa odpirale torej nove priložnosti za romantična razmerja, tudi to bo zelo naglašeno, ker Rahu je v ribah. Vemo, da če je Venera tukaj postavljena, da je egzaltirana, torej zelo, zelo dobro postavljena in seveda Rahu bo tukaj, seveda, ker bo v ribah, bo prinesel neke priložnosti za romantična razmerja. To bo sicer zelo mamljivo za nekatere, ampak se vam tudi tukaj svetuje pazljivost, ker vas lahko zanese, ker Rahu seveda lahko prinese iluzije in človek, v katerega se boste zaljubili, bi lahko bil drugačen, kakor bi se predstavljal, torej bi bil v resnici lahko drugačen. Torej, lahko bi neka razmerja, ki bojo nastala v tem času, bila sicer v redu, ampak bodite previdni, tukaj vam svetujem previdnost, torej, da napredujete počasi, da imate rezervo, da osebo spoznate bolj podrobno. Zdaj, Rahu v ribah daje tudi skrivne užitke, skozi neka seksualna zadovoljstva, tudi močno potrebo po uživanju, tako bi lahko v tem času veliko ljudi se zapletlo v neka skrivna razmerja. Zato tukaj vam svetujem pazljivost, ne? Torej, vedno prepuščanje takim užitkom lahko ne prinese pravega zadovoljstva, lahko vam prinese veliko problemov, a ne? Torej, posebej to velja za tiste, ki ste v Rahujevem obdobju, torej bodite previdni, napredujte počasi, vedno se vprašajte, ali delujete prav ali ne. Lahko vas pa zelo potegne, to pa ja. Torej, Ketu v Devici, torej, kaj bo pa zdaj Ketu v Devici? Nekaj sem že prej povedala, torej, ampak zdaj malo bolj konkretno. Torej, Ketu nam prinaša resnico, umik od preveč delovnega in ciljno naravnanega okolja. Torej, nekatere stvari bomo morali v delu delati, pa nam mogoče ne bo do tega, se bomo upirali. Zdaj, Ketu bo mogoče nam pokazal ali pa bomo imeli občutek, da smo v neke vrste zaporu, kar se tiče dela, delovnih navad in od tega se bomo nekako želeli umakniti, se osvoboditi, ne? Zato bi nekateri ljudje lahko bežali v neka nerealna pričakovanja, domišljijo. Tako da tukaj pazite, no? Da ne boste nekega vašega dela, karijere, kar prekinili, brez da bi prej razmislili. Zdaj, ta pozicija Ketu je, torej Ketu v 6. oziroma v Devici, namreč zavrača neko tradicionalno poslovno etiko, išče neobičajna zanimanja, nenavadna zanimanja in zato bodo delovna razmerja zagotovo na preizkušnji. Torej, zato lahko rečemo, da je tale os Rahu, ribi, Ketu, Devica kar na nek način nevarna os, lahko prinese torej Rahu dvome, iluzije, težko pot do osvoboditve. Devica pod Ketujem pa ne bo mogla tukaj izraziti svoje naravnanosti k natančnosti, perfekcionizmu in dobremu delovnemu elanu. Torej, to bo vse malo porušeno. In zato bo verjetno trpela tudi to tehnologija, kot sem že prej zgoraj povedala. Naprimer, na praktičnem vidiku lahko tukaj pričakujemo nekaj težav.
nekaj kaosa, torej ne bo se točno sprovedlo tako, kot si bojo nekateri zamislili. Lahko bi bile težave tudi pri letalih, pa tudi poleg morja tudi v kmetijstvu, naprimer pri rastlinah, torej devica je zemeljsko znamenje, lahko bi se tudi tukaj potem neke težave pojavile. Lahko tudi pri domačih živalih, torej lahko bi se kakšna bolezen pojavila v zvezi z domačimi živalmi, tako da moramo biti tukaj tudi previdni, no. Potem paziti bomo morali tudi pri zdravju, v jeseni, na zimo se lahko pojavi kakšna težja viroza, tudi korona bi bila lahko spet na udaru, lahko bi tudi mogoče bile kakšne sicer blažje omejitve v zvezi s tem, kar bomo pa verjetno tudi težko sprejeli, ampak verjetno ne bo to tako intenzivno, kot je bilo. Drugače pa ta pozicija keto je lahko v času 18 mesecev prinese kakšno nenavadno bolezen, čudno bolezen, lahko pa tudi izbruh kakšne nalezljive bolezni, ki je že dolgo ni bilo. Tudi to bi se lahko zgodilo. Poleg tega pa lahko ta pozicija keto prinese lahko tudi neke sovražnosti, lahko namišljene, lahko pa ta prave, resnične, zato bomo tudi morali paziti v tej smeri, torej komu zaupamo, predvsem pri delu. Torej včasih se na sodelavce ne bomo mogli zanesti. In bomo morali določene stvari narediti sami, tako da je dobro, da tukaj ne živite v nekih iluzijah in da če vidite, da se na nekoga ne morete zanesti, raje naredite stvari sami. Torej paziti bomo morali, komu zaupamo, komu ne, posebej v poslu. Drugače pa seveda ta pozicija taka, na splošno bomo lahko v vsakodnevnem življenju nezadovoljni, če ne bomo sledili neke vrsti duhovnosti in razvijali zavest. Torej za ljudi, ki duhovno v osnovi zavračajo, bo to zato verjetno kar precej težek tranzit. In zato vam svetujem, da se lotite neke vrste duhovnosti, se greste lahko na sprehod v park, v gozd, začutite naravo, vidite, kaj vam narava sporoča, pa bo to tudi že nek stik z duhovnima, ne? Lahko pa se lotite seveda tudi kaj bolj konkretnega, torej kakšnega izobraževanja, ne vem, teh izobraževanj je zelo veliko, lahko greste na jogo, lahko pridete k meni na tarot, torej izobraževanje, džotiš izobraževanje, lahko seveda se greste učiti zahodne astrologije, tega imate zelo veliko, tako da nekaj, kar vas bo seveda navdihnilo, kar vam bo dvigalo zavest in vam bo potem lažje pri srcu. Torej, za konec naj vas še enkrat povabim, da se vpišete na moje e-novičke preko moje spletne strani oracleoflight.org, torej spodaj bom prilepila link, torej moje spletne strani oracleoflight.org, kliknete in seveda boste prišli na to stran za vpis, se vpišete in seveda po vpisu na novičke boste takoj prejeli, torej poleg napovedi za vsa znamenja za Rahu in Ketu, boste prejeli seveda tudi napoved za prestop Saturna, ta je še vedno aktualna in decembra, verjetno konec decembra, boste pa seveda prejeli tudi veliko napoved za vsa znamenja za leto 2024. Torej, kot sem rekla, že zgoraj v videu splošno bo dostopna vsem, napoved za znamenja bo pa seveda dostopna le tistim, ki se boste vpisali na moje e-novičke. Kar se tiče mailov, sem zelo skromna, torej ne pošiljam mailov vseskozi, so pa moji maili bogati z napovedmi, z nasveti, tako da vam bodo zagotovo koristili. Zdaj za danes, torej vam vsem želim lep dan, želim vam veliko pozitivne energije, da boste čim lažje prenesli tale prestop Rahuja, torej iz ovna v Ribi in Ketuja iz tehnice v devico in da vam bo seveda teh 18 mesecev teklo gladko. Lepo vas pozdravljam.